Hej, pa pa je to, je to vojna? Ne, to je borba oranžnih zmajev za zmago v stožca. Ja, kva pa čakaš? Greva še midva pomagat. ACH Volej in Adria Mobil vabita na tekmo Lige prvakov v odbojki. Oranžni torek bo 20. decembra, ko bo ob 20.30 nasprotnik ACH Voleja Poljski Belhatov. Vstopnice za navijanje so že na voljo na prodajnih mestih Eventima. Ej, a Ivan tudi pride? Ja, Ivan tudi pride, seveda.